Družba Slovenski državni gozdovi trenutno aktivno sodeluje z dvema gozdarskima šolama, srednjima šolama, in sicer iz Maribora in pa srednjo gozdarsko in lesarsko šolo v Postojni. In da vam pokažem, kako se podere in izdela drevo. Najprej določimo težišče drevesa, ocenimo smer z dveh strani. Ugotovili smo, da drevo visi naprej, da bomo podirali tudi v to smer. Potem se očistimo smer umika in umaknili se bomo 45 stopinj nazaj od smeri podiranja. Koreničnik očistimo, odstranimo mah in umazanijo. In potem lahko že pričnemo z izdelavo zaseka. Pri delodajalcu imamo vsake letniku prakso po en teden in v šoli pač imamo odvisno od letnika prakso razdeljeno čez celo leto. Kar se tiče prakse, se vsi strinjamo, po moje, da imamo 4-letni program premalo. V tem poklicu seveda se sooča z novimi tehnologijami, z novimi pristopi samega dela in zaradi tega je to poklic, ki je postal atraktiven in vrko tudi na nekih sodobnih osnovih in zanimiv tudi za mlade. Podiram! Dolgoročno je edini pravi način, da ta kader vzgojimo v sistemu izobraževanja, ki ga imamo, se pravi, da dobimo nove ljudi, nove gozdarje, ki poznajo svoje delo in so zato tudi primerno usposobljeni.